Ker vsak družinski odnos je pravzaprav vsi dobivajo in vsi dajejo. Kadar se pa to prevesi, da nekdo samo daje, ali pa kadar se tako prevesi, da nekdo samo dobiva, takrat je pa lepega sožitja konec in takrat je treba spet lepo obrniti na drugo stran, tako da vsak daje v družinsko blagajno, da tako rečem, te blaginje, zadovoljstva in vsi dobivajo. To je lepo rečeno. Kadar je pa situacija takšna, da je recimo nekdo dementen, pa našalen, hočejo me zastrupiti, ukradli so me in tako dalje, ne? Najbližji, takrat pa, ali pa tudi recimo, ko je človek star, pa nebogljen, kot pleničke, pa umivati ga pa vse to, takrat pa ni tako lahko videti, kaj on daje. Recimo mlajšemu, ki ga neguje, otroku, komorkoli že v družini. Takrat je pa dobro o tem se pogovoriti z drugimi, pa vprašati. Recimo, jaz bi bil vprašal pred pol leta, kakšne izkušnje imate drugi s tem, ko negujete svoje onemogle starše, ste jih negovali in sem veliko ljudi vprašal, moram reči, in veliko ljudi mi je odgovorilo in zelo dobro odgovorilo, da so od negovanja svojih staršev v zadnjih tednih imeli pravzaprav mnogi, ko nazaj gledajo, več v nekaj mesecih, več jim je to dalo za njihovo osebnostno rast in zadovoljstvo, čeprav je bilo naporno, kot prej morda cela leta sožitja s krepkimi starši. Življenje je čudno.